Samo to povem. Slovenska nacionalna stranka bo delala za Slovence in za nobenega drugega. In zdaj se vam pa lepo zahvaljujem, ker v takmu lekažinu jaz ne bom več sodeloval. Hvala lepa. Dobro. Hvala lepa, gospod. Jaz pa repliko še. Ilinčič, izvolite. Jaz sem bil eden izmed imenovanih, ker nisem dal dohodninsko napoved. Imam zakaj niste dali? Dal nisem zaradi tega, ker je Zavod za pokojninsko zavarovanje in finančna uprava. Vse v redu, gospod Ilinčič. Še živ. Izvolite. Na žalost.